Danes smo tle posneli prizor, v katerem SS-ovci napadejo obrambno linijo. V bistvu ta zgodba ponazarja v bistvu na nek način celoten NOB od 41 do 45, tako lahko upor malega človeka proti velikemu tiranu. Majhna skupina ljudi, ki so v bistvu bili normalni ljudje ali so bili od ne vem, delavcev, kmetov, intelektualcev in so pač vstopili za to, da se bodo borili za svobodo proti velikemu tiranu. Tukaj pri tem filmu ne gre za nobene politične konotacije, za kakšnokoli v tem smislu naši, njihovi, levi, desni, rdeči, beli, ampak gre predvsem za ljudi v vojni, na vse pretege se trudijo, da bi preživeli, ne, da bi živi prišli dol z menine planine in to pač par mesecev pred koncem vojne. Ne. Tudi moja babi se je odeležila tega marša smrti, ko so zapuščali taborišče in vse to. Ne. In se mi zdi grozno, kako so ljudje umirali zadnji dan pred svobodo. Šlo je za to, kdo bo koga prelisičil, kdo bo koga premagal. Je v svoji knjigi Past na menini planini strnil spomine Franc Sever Franta. Takrat 21-letni poveljnik 6. in 11. partizanske brigade. Po tej predlogi je režiser in scenarist Dejan Babošek zasnoval film Preboj. Jaz v bistvu igram 16-letno Valči, to je šifrantka. Men partizani pomenijo tovarištvo. Men to pomeni. Pa to pač res, da se boriš za to, kar verjamaš. Jaz igram komandanta Franto. Kot mlad fant je imel ogromno enih izkušenj. Se je bil zelo sposoben odločati v trenutku, takrat, ko je štelo. Ne. Bil je na poziciji, ko je moral rešiti okrog 500 ljudi. Ne. Veš se takrat človek, ko odgovarja za ljudi, pozabi na sebe, pozabi na strah. Ve samo, kar ga tešče, odgovornost za ljudi. To je bilo v glavnem živo, stati pa živ se prebiti. Ne. Pri meni je pa bilo v glavnem rešiti te ljudi iz tega kotla. Za katerega nisem točno tudi vedel in poznal, koliko jih je, kje so, kako nameravajo. Površinsko smo vedeli o njih. Ne. Tam gor po tistih rebenov, ko so gledali gleda po tih Štajerci, splati, so hodili kot mravlje, ne, v belih haljah, Nemci, da so obkoljevali. Ne. Ne dali smo, ja seveda. Nisem bili tako blizu, da bi lahko streljal na sigurno. Ne. Franc Sever Franta in Rudolf Pfeiffer sta med petimi danes še živečimi pričami takratnih dogodkov. Ta strah je zelo relativ bojem. Najhujša je mora, še toliko patronov imam, še toliko municije, pa pri njoj še municije. Torej tista nemoč, ne, ker je te groza primer, kaj bom pa naredil, če mi pride v blizu, jaz pa nite ene kugle, nimam več. Agonija je trajala 4 dni. Iz generalštaba so dobili ukaz, naj se umaknejo. Vendar so dvakrat padli v sovražnikovo zasedo. Zdaj pa zamisli vojska zmatrana, lačna, mokra, zima, hladno, vse tu skupaj, ne, da je bilo zelo rizikantno. In začel se je pojavljati tlele nezaupanje, uvodenje moje. Tudi zaradi tega, ker ni uspel ta preboj tam gore. Kasneje so dezerterjev izvedeli, da so SS-ovci prestregli in dešifrirali poslana sporočila. Tako so bili na tekočem z namerami partizanov. In takrat mi je bilo najhujše. Takrat, kot ostali ni noben vedel, kaj napraviti. Tudi jaz ne. Mi smo čakali, to naprej že ste, ne, skozi. Čakate, da vas bo pes ugriznil, ne, ali pa ne, ne. Panika je bila sramota, da je tak, ne. Potem so izvedeli za pot, po kateri so gozdarji spuščali hlode. Tako so sovražnika napadli frontalno in se spustili po skrivni poti v dolino. Umrlo je 8 ljudi, 23 je bilo ranjenih. Ko pa v nekem trenutku, ne, zaslišiš to petje, pesem, pa veš, in takrat greva pa tranzicijo te emocije iz tega pač safer. V neko olajšanje. Najbolj fascinantno pri tej bitki je bilo, da so partizani z dobrim manevrom, da so se izvili sovražnikovega obroča in da jim je to uspelo z minimalnimi žrtvami. Snemanje vojno-zgodovinskih filmov je poseben žanr. Eden največjih strokovnjakov za zgodovinsko orožje in bitke pri nas, Jernej Brajer, takole pripravlja teren za eksplozijo. Nasipava poseben material, ki bo ob eksploziji frčal po zraku. Hkrati bo za igralca varen, na posnetkih pa bo eksplozija vendarle dovolj prepričljiva.
ker tudi slepi naboj lahko povzroči kakšno poškodbo, pa da stvari izgledajo avtentično, da se orožje nosi na takraten način. Pri orožju treba pogledati, ne, če so borci na položaju, da nimajo, ne vem, zaklenjenih pušk potem, da ni se nek na koncu v cveh. In... V Sloveniji je snemanje takšnih filmov redko, tudi zato, ker so zimski prizori bitk velik logistični zalogaj. Dan pred našim prihodom na snemanje si je direktor fotografije zlomil rebra. So res ekstremni pogoji, posebej zato, ker imamo velik težav z vremenom, cel čas in cel sat je treba potem določeno logistiko spreminjati. Edina stvar, s katero sem se lahko pripravil na ta projekt že mesec in pol prej, je bilo to, da sem si pustil te brke rast, ne? Zaradi katerih sem mnogo poslušal šal na svoj račun. Čistko, mi nismo imeli časa iti se učiti rokovati z orožjem. Nekam, za eno popoldne ali pa karkoli, ampak smo se tukaj na setu, ja. Mi imamo ta plus, ki ga partizani takrat niso imeli in to so termo spodnje perilo, tako da jih imamo ene tri plasti vsak, tako da s tem lažji. Poleg tega nas pa tudi to, pač res igramo žive ljudi, res igramo za njih, delamo to za neki druzga, ne zase, ne samo za to, da bomo zdaj mi na filmu, delamo za to, da bojo tudi oni videli, pa da bojo mlajši videli, kako je bilo hudo v bistvu. Ful je treba sploh podpirati ta prave heroje, ki so res nekaj naredili. Glavno finančno podporo je filmu namenila Zveza združenj borcev za vrednote NOB-ja. Filmska ekipa pa je zbrala denar tudi na spletnih straneh Adria Found. Ko so tako mladi ljudje imeli tako izdelane in izoblikovane vrednote, odkot jim ta čud do domovine, ta pripadnost. Jaz mislim, da niso toliko politično razmišljali v tistem času, ampak so bili to preprosto ljudje, ki so se borili prvič za svoje preživetje. Morda bi lahko preživeli tudi na drugačen način, na bolj enostaven način, se umaknili iz teh frontalnih bojev in nekako počakali na konec vojne. Pa niso, pa so imeli željo, so imeli ta čudo domovine. Te uniforme, ne, pa vsa ta vrsta sneg, vsa ta gora, to je nekaj, ljudje si težko predstavljajo, če niso bili tam. Ne. Je po mojem nekaj, kar se ti zelo zdi, to se je zgodilo enkrat nazaj, pa to ne more priti več blizu. Ampak mislim, da vsi te znaki, ki so takrat prihajali že v, bom rekel, 40-ih letih prejšnjega stoletja, da malo tega že zdaj čutimo, ne? Veliko tega je zdaj tudi po poročilih in to, kar se je že takrat dogajalo, vzpon določenih skupin in določenih miselnosti, ki so potem pripeljale, ne, v to vojno. Rudolf Pfeiffer je rojen leta 1925. Odraščal je med slovensko manjšino na italijanski strani meje. Za vsako slovensko besedo je bil kaznovan. Zato se je pridružil partizanom. Meni smo poznali Marsa, še tega. Franc Sever Franta se je rodil leta 1923 v kmečko-trgovski družini pri Gosupljem. Osvobodilnemu gibanju se je pridružil pri 18 letih. Nam je bila glavna osvoboditi našo deželo, ohraniti naše ljudi, življenje njihovo. O družbeno-političnem dogajanju danes pa? Čisto podobno pred vojno, kar se je dogajalo. In tudi nobene ve, kako se bo tule zakončalo in zaključilo.